Takle ti ga laše mam, zahaklam ga. Jo, lega, ko pa ti? Opa, ide, brim se ne diraju. Lega, ne, pupul, halo! Halo, koga? Ah ti, koga, tu ih drsi? Brim se ne dira. Dej, zovinki, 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 u hrip na uzgor, u hrip na uzgor. Lega, koga je tu? Jo, ne, nože več. Mislim, da se tako v oni smeri bolj nazaj ne more obračati zaradi hedera, ne, sam. Mi imamo v takim minusu tule zdajle. Ja, sej. Ja, daj. Mal sem tako kalkuliral, kurac, s temle smo zgubila ene 800 litrov zrna tule okolj, pa z vsem tistim obračanjem, pa sej, a veš ko? Če bi bilo suh, pa to še ne bi bilo tajega problema, ko ne spodrsavajo toj kolesi. Ja, sej se vživ sebe, ne verjem. Ja, sej, ne vem, pojter bom mogel za kure spet kopati. Maš vidim, vse bo uglašen nazaj. Pa sej, ja. Jaj, sej vas čujem, temne kravice, dobite zdajle svoj pojter za jest. Opa, je to za nek klovn tu. Opa, je to, lega. Ko pa imaš to? Spet nekaj tvojega. To sem si pa jaz od enega sposodil, vidiš, to ni moje, lek. Ti ima bolj na drug stran, daj umakam se do toga. Opa, res vidnja, kura. Na kontra strani. Nekaj dobrega prepelo, viš. Ko pa imaš gor? Ko je zgnoj prepelo? Ja, vse vidi, pa kva še, lej, tlele pod luč, pa pogledaj. Ko pa imaš to? O, tu je pa fojter za krave! Ja, ja. Ko pa imaš to? Za kom pa imaš to? Kaj si za sebe? Kaj paš krave, babu? Ne, tep sem vrpelo. Če ko pa meni? Malo škode pa ti ga, si viš, pa to moram malo vrniti. Ja, pa lega, ja, pa. Tam skipam, tamle krke smo. Ja, hvala, no, res. A kar tam več kipam, kek imaš? Ne, ni treba, ni treba tu. To so semena, to so semena. Ni treba direkt pred vrate. Opa, kjele, tamle v gun silos, ko imaš? Tamle, ko je tale silos, ja, tule noter. Dobre, mi je malo tole v špin, gledaj, si malo govor, ko greš. Ja, ti vam kar povedu, vse veš, da... Ma, na drug stran vran, to je, opa. Vidim. Zdaj, dobre, bo šlo. Se lahko se kar tule po travi to dol zapeleš. Goč, a boš še šel malo naprej? Ali boš zvoril tekle? Kar tule, legam še noter. Kar tule, jaaa, kar zapel tukaj po travi noter, kar seki se ni panike. Če ti bo lela, bremzi, lego, počas. Jaz sem že ene dva vrita, viš, ko imam jaz to, zdaj. Jaz, tak, da jaz tole. Zdaj, meni uroč rata, lega. Ja, za koga, ali. Jo, dobro, še jaz sem pa glih govoril. A kar tole skipa malo kupo. Loha, kar skipaš. Bazi. Se veš, da jaz sem pa glih govoril, da mi je počas zmanjkal, da je treba počas novega narediti. Tako da, opa, se vidim, da je kar velik tega. Da, je robaj dost. Kar pet, bo šlo malo naprej. A už prš, zdaj bomo malo problem. Čaki, veš kva bomo naredila? Bom šel jaz po traktor, pa te bom malo spodpokal. Spodpokal z nakladaču. Preletim takoj. Sej sem sad tamle na kaj da si ga. Ja, sej prijem zelo. Kura tega zelo res nisem pričakal. Fajn so se, ful, hvala. Sej, res, je točno vedel, ne. Vse sem obrnal, vse. Dobar, nazaj prišli. Okej, ja neč gremo, če hočemo mi karkoli tistega dobiti, bo fajn, da še tu naredimo mi kaj za to. Le bomo, če se ne motne, evo ga tako, našega nakladača, težaka. Ura, meni že kar na to sprednje dviguje, kot tuk težke tole. Čez počas, o! Sma? Čaki, te spustim na tle. Ja, sam, hej. Troblo, ima pa ta pravo, ne? Isak, gdje. Dobre. Pa se je tak lepi lepotec od Fiat-a. Zaenkrat tek ni treba, ko tuk veliga spet nijem. Dobro. Mogu on tak... Ja, ej, sej ful ti hvala.
mogu vam tek še za titulo gnojno jamo zrihtat, da mi bo pršo. Ja. Ok, lahko jaz tole malo pogledam. Na kar pogledaj. Kako imaš ti tule? Oooo, sve vidim se fajn lepo noter osedeš. Ja, ja. Daj pa. Na vrhuncu. O, sve vidim, sve pa. Kolik pa je tole letnik? 98? Kva pa, jaz ne vem, jaz sam vem, da deva. Ti sam vidiš, da deva. A pa sve le ga zgleda, kar dober, veš. Ja. Pismo. A dela vse lučke, to ono drugo. Diva, diva, diva. Dobar je vzat mahtu koše, kjer smo prikolce zapnjali. O ja, še lahko to. Opa, pa tak super. Ja, malo se vprik je malo prišlo, viš, lele, sem se zagor pel v kumi jedva, dve sem šel. Kujk se, kujk pa lahko peleš noter, kujk piko? Lele, 11. Če gledi sem nabutil, 11. Lahko pa dam še enkvar, da lečine pomiške imam pa 15, a ne, samo ve. Samo veš kaj, že 11 je velik, če pogledaš 11 kubiko. Izgala je, huh! Sviš kaj, jaz zdaj tam nekaj kupljam, pa sem pa liš nekaj zapisek malo uvo, viš. Pravo sem kupil. Ja, sve to je dobro. Sve to je dobro. Ja, lega, dej, aj, zdaj pa, zdaj pa, ako si že rekel, da si nekaj spil zihar, ne griš nikamor, ne? Pa ja, itak imam cnaj, sem dobro, ja, sve bom, nekak dan pošel zdaj. Pa se, le, poslušaj, ko pa, če se tekle midva zmenima. Ti tega la zapeleš lepo temle hmen pod streho. Pa ga pustiš pod domen. Ali pa tega le dol penem, pa jaz kolesem nazaj gor pridem, ker je moj kolo dol, ne, lahko tudi tako naredim. Lahko se pa tako zmenima, pa ko boš uspel prid hmen, jaz sem si tako ali tako imel zdaj na men nekaj za jest narediti, bomo skupaj nekaj pojedla, malo nazdravila, se vem, da ti je moj vin dober, tako domač. Ja, ja, ja. Ja, no, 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 tako, tako, tako. Tako da, lej, ja. Dej, ja pa li stole dol pelem, pa skoli sem gora pridem. Može, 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 se jaz moram pa tudi traktor tam lepo spraviti. Tako da, okej, ajde se vidimo. Dobro, prijem iz. Ajde. Kako trublo ima to. Evo ga, Marija, na, ti kar piken, ti kar piken. Na zdravje, na zdravje. Lej, sej, dan smo pa bila oba dva pridna, si zaslužimo tole. E, veš, kva se je še fajnega danes naredil, potem, ko si šel? Vade, boj. Iz hotela spodi so me klicali, so rekli, da bi nucali naslednji mesec novo pošiljko sira. A je kaka šansa, da bi ti s tem tovornjaku pršel, ko si tako rekel, da ga moraš še malo sprobat, pa to, pa da bi kar na tvoj karcon gor naložila, ko je večji, ko pa od mojega unitraka. Ja, jo, kaj, veš, sam sem jaz zdaj enega drugega gledal še, sem po mojem mom gozil, ker on je pa res malo bolje, malo močneje, malo ima manj kašun, ampak isto, ampak po mojem bom mom gozil, veš, enega drugega, da tudi ga dam. Okej, v redu, pa kaj, si tist ga že iztestiral, še nis, ne, pa gledam tudi. Ne, zdaj le bom šel, en dan. Ja, pa pa lej, če češ, se lahko mi dva dobima. Pa ga boš ti gor hmen pripelil naslednji mesec, pa ga lahko tudi tule malo na strminih sestirama, ne, da boš ti opazil, pa je. Dobro. Če se v redu drži, tudi pod malo večjim. Dobro. Pritiskim. Ja, lej, pa super, lej, boljšega soseda si jaz ne bi mogel želeti. Bolj ti hvala, lej, zdaj pa dosti vse to v biznisu, vse to ono, drugo, trete. Dobar tek je ima zdaj. Dobro. No ja, upam, da vam je bil današnji video posnetek malo všeč, upam, da vam je ta serija še naprej všeč. Hvala vam za vas support, upam, da niste pozabili na like, upam, da niste pozabili na ročic spodi. Tule je naša slovenska farma v vsej svoji lepoti. Res vam hvala za vas support, se vidimo v naslednjem videu. Adio!